Gospod Jevnikar, vi ste živeli v demokratični državi, kjer se niso dogajale razne secesionistične avanture, kot so mnogi rekli, da se jih gre Slovenija. Kako je bilo iz Trsta opazovati slovensko pomlad, nastajanje strankarstva in seveda razpad Jugoslavije, glede na to, da se je Jugoslavija desetletja prikazovala kot tista, ki najbolj mogočno brani interese italijanske manjšine. Kako ste videli vi to vrenje v Sloveniji? Kaj vam je ostalo najbolj v spominu? Hvala in lep pozdrav vsem. Moram reči, da sem počaščen ob takem omizju. Mi smo seveda dejansko gledali na vse dogajanje od zunaj, čeprav smo tu pa tam tudi skušali kaj pomagati ali posegati. No, moram reči, da smo Slovenci v Italiji bili tudi nepripravljeni na velike, na epohalne dogodke. Ni se samo zrušila Jugoslavija, predvsem je prišlo do demokratizacije, ki je bil pogoj za osamosvojitev, ampak istočasno se je začel proces tudi v Italiji. Šla je proti koncu tako imenovana Prva italijanska republika. S padcem Berlinskega zidu se je spremenilo tudi ravnovesje v Italiji, strankarski sistem, ki je držal 50 let skoraj, se je zrušil. In na oba ta sočasna pojava, več ali manj sočasna pojava, ljudje v glavnem nismo bili pripravljeni. Treba je povedati, da smo Slovenci kot manjšina vedno bili in smo seveda tesno vezani na matični del naroda, na matično državo zdaj, ampak na matični narod kot tak odvedno, da smo od tega odvisni od teh stikov, tudi zapravo za svoje preživetje, ne mislim na finance in tako dalje, o čemer se predvsem piše, tako na duhovno povezavo, na vsestransko sobivanje in sooplajanje. No, ravno tako pa je režim vplival na življenje v zamejstvu. Mislim, tudi v zamejstvu smo bili in smo še vedno razdeljeni. En del manjšine je bil privilegiran v odnosih s prejšnjo oblastjo, drugi zapostavljen. En del je gojil ideale zahodne demokracije, drugi, čeprav je živel v tem sistemu, je čisto mirno sprejemal in hvalil samoupravljanje in pluralizem samoupravnih interesov v sistemu, kot si ga je zamišljal Kardelj ali še kdo. To se je poznalo na politični, na kulturni, na medijski, na vseh, na gospodarski ravni in tako dalje. Moram reči, da se je večina Slovencev kmalu, čeprav pravim, da je bila manjšina v manjšini, ki je bila usmerjena zahodno-demokratsko ali protikomunistično, recimo, če hoče mora biti ta termin, da je večina kmalu sprejela projekt demokratizacije, ker je pač ideja pravne države živela v nas. Veliko več zadržkov je bilo do osamosvojitve. Ravno zaradi tistega sklopa pogledov ucepljenih ali takih, ki so živeli na primorskem že od časa stare Avstrije, torej neki panslavizem, ki je bil še vedno živ, občutek ogroženosti, miselnost, ki se je gojila, da je velika država boljši zaščitnik manjšine kot manjša država, pa tudi mit skupnega boja proti fašizmu, ki se je ves čas gojil in se še danes goji, ker če se kje prižgejo bakle na Titovem imenu, so v zamejstvu ali na meji in ne tukaj. Torej, vse to se je gojilo, se je ustvarjalo, se je podpiralo in tako dalje, tako da po eni strani demokratizacija ja, pridržki pa glede osamosvajanja. Čeprav je v manjšini živela ideja demokracije in tudi neodvisne države v določenih krogih ves povojni čas. Lahko bi omenjali posameznike, nekaj je sintetičnega omenjeno v tem sestavku. Glede samega boja za demokracijo in pluralizem pa je bilo to razvidno na številnih področjih, od ne vem, najbolj vidnega študijski dnevi v Dragi, ki so postali v določenem trenutku tribuna tudi za slovensko pomlad in kjer so se zvrstili številni kasnejši vodilni politiki in misleci, do našega tiska, od Zaliva do Mladike in tako dalje in tako dalje. Torej, to je živelo, živela je tudi ideja o samostojni Sloveniji v manjšem krogu, vendar, ko je
prišlo do vojaškega ogrožanja slovenske substance, do nastopa jugoslovanske vojske in tako dalje, mislim, da je pri 99% ljudi, tudi pri tistih, ki so imeli do dneva prej še kakšne zadržke, vse to odpadlo in da se takrat ta stvar pojavlja samo še v zelo majhnih segmentih kot neka nostalgija, ampak ker smo bili vsi mlajši in tako dalje, verjetno bolj kot iz ideoloških ali drugih razlogov. No, za nas so te epohalne spremembe bile izredno pomembne, ker so spremenile tudi življenje med manjšino in večino. Nihče ti ni mogel več očitati, kot so stalno očitali, pa čeprav iz špekulantskih razlogov, da smo mi neka peta kolona, neke komunistične jugodržave. Slovenski ugled je narasel in to vpliva na manjšino. Citiral sem, je Lojze Peterle omenil punktacije, jaz sem jih tudi v svojem sestavku omenil, torej bistveno je tudi za življenje Slovencev po svetu, da je matični del naroda, glavnina naroda, ugleden, uspešen, demokratičen in tako dalje. Spremenila so se razmerja znotraj narodnostne skupnosti, torej tista diskriminacija oziroma privilegiranje enih ali drugih je to sicer ne povsem odpadlo, ampak se je zelo omililo, vsaj načelno. Vlada je začela gledati na Slovence državniško, ne pa ideološko, od politične, diplomatske do druge podpore in tako dalje. Samostojna država seveda nudi tudi matičnemu narodu dosti krepkejša politična in diplomatska sredstva, da se zauzema za svoje manjšine. Torej vse to je seveda vplivalo. Kako smo mi vse to opazovali, seveda tisti, ki smo bili v tej manjšini, v manjšini z izrednim navdušenjem, tudi s poskusom, da pomagamo, kolikor se je dala po naših močeh pri teh demokratičnih procesih in pri uveljavljanju novih pogledov, novih ljudi, novih stvarnosti tudi v italijanski večini pri nas. Mislim, nekaj bilo posredovanja v Furlani, Julijski krajini, tudi v Rimu, da bi se te stvari uveljavljale, tudi potem, ko je šlo za mednarodno priznanje, je manjšina seveda po svojih skromnih močeh lobirala. Seveda pa ob vsem tem, ko gledamo na to preteklost, vidimo sončne strani, ampak tudi senčne. Številni problemi, ki jih ima manjšina še danes, izvirajo iz tega, da takrat nismo bili sposobni, ne mi, ne matica določenih stvari, zlasti, kar je zadevalo tako imenovano družbeno gospodarstvo, medije, skupno, nekatere skupne ustanove, tako zastaviti, da bi res postale last celotne manjšine in ne nekih ožjih krogov. In širše gledano, s tem bi končal pa to, kar Boris Pahor vedno poudarja, ta občutek, da kljub vsemu še vedno ne čutimo take medsebojne povezani med matico in zamejstvom, ne samo našim, tudi s Koroško, Slovenci po svetu, da smo en narod, da smo medsebojno odvisni, da se moramo medsebojno oblajati. Mislim, da je tukaj naloga, ki čaka bodi si zamejstvo, bodi si matico. Preden gremo na današnji čas in naloge, ki se postavljajo pred stranke, ki se sklicujejo na krščansko tradicijo in na krščansko demokracijo, mislim, da bo gospod Lojze Peterle še pozdravil enega od svojih ministrov, ki je tudi tukaj republiškega sekretarja za zakonodajo, mislim, da tam le levo sedi in namenu par besed, prosim. Ja, jaz sem prav z veseljem pozdravil ministra Janka prej. Sem vesel, da nismo danes sami, če tako rečem, in predvsem sem vesel, da smo takrat stvari počenjali skupaj. Danes se precej govori o polarizaciji, o raznih barvah in tako naprej. V Demosovi vladi je bilo 10 ministrov, ki v Demosu prej niso nič posebnega počeli, ne? Oziroma niso bili z Demosom ravno aktivno. V njej so bili tudi 3 ministri, oziroma ministrica in 2 ministra, ki sta bila člana takratne naslednice Zveze komunistov, mislim, so se imenovali že prenovitelji.